Dame in gospodje, reporter Milan, sem na sredi resnice. Danes je sobota, ko nastaja ta posnetek in ja, drugi največji štajerski praznik je zagotovo Trgatev. Na prvem mestu Martinovo, ampak Trgatev je seveda nekaj, kar česar se mnogi veselijo celo leto. Je pa res, da so te Trgatve leto zaradi vseh ukrepov malo drugačne. Zato sem se odločil, da pač preverim. Tu sem nad Jarenino, nad enim čudovitim vinogradom na tem griču in ob meni je lastnik tega vinograda, gospod Jože Fišer. Dober dan, Jože. Ja, dober dan. Torej, bomo rekli tak, letos je verjetno drugače, ne? Ja, glej, mislim, kljub temu, da je to drugi največji štajerski praznik za Martinovim, ne, moramo biti previdni, vse veš, Bradonja po televiziji vsaki dan govorijo, pa ovi vsi, pazite, ono sem pa tja, zdaj lahko se ti beli klijo ljubljanski brpelje, pa že tak imaš minus, te imaš pa totalni minus, ko ti napiše kazen, tak da, ja, ne, mislim, več nas je ko šest, to ti že zdaj povem, ampak smo razdeljeni v šestorke, ki se pri preši ne mešajo, ne, pa striktna navodila sem dal, da se ljudi ne derajo, pa ne pojajo, ker te še bolj to ti slina, pa to gre vun z ust, pa je te možnost, ker zdaj, jaz sem sicer temperaturo zmeral, ne, koliko so mi pustili, samo se veš, kak je zdaj to na Trgatvi. Glavnem, je pa se viš, da je mir. Halo, pa kje je puta? Stanko, daj nehaj, no, vsaj zajči. Jože, imaš vsaj kako mokro coto? Jaz sem vam kredo v lapah, no, pa jaz nisem bil tak že en leta šte nosne zadalje, že? Gledaj, tu, zdaj požar. Požar bo nazdal, če iskre pluvam. Dobro, no, daj ukrepi, so malo se umirite, no. Dekle, zakaj tajiš, da sama ti ležiš? Na slamci se pozna, da sta te žgala dva. A, vidim pa, da muzike niste čiste. Halo, halo, halo. Joža, na totem bregu, ti je zamežgali, pa si šel mimo, lahko bi imeli štiri vrsto, samo ne. Dobro, daj ne. Na totem bregu. Nehaj, no, lepo te prosim. Glor meseca februarja rojenje, maskodol, maskodol, maskodol. Pa kaj ti z aprila? Ja se pa to vedno, zima, pomlad, prelivamo se. Juža! Ja pa čaki, če imam intervju z gospodom, no. Kaj se lahko malo brneš? Kaj je? Pa, pa kaj si zmešal, ali kaj si? Pa daj si masko gor. Če te imam rada. Pa ne, v tem momentu si se mi zagabla, imaš tam svojega deda, v tem momentu. Ja se upravičujem, no daj te mir. Kdor mesta augusta rojenje, maskodol, maskodol, maskodol. Na zdravje, opa! Pa kaj ti, če si februar, ti pravim? Ja, poleti se tak pije, če smo ženi. Pa dajte mir, no, lepo. Mislim od poletja, bil tak žen, kak zdal ti nekaj. Dobro, pa dajte se umiri, dajte si maske gor, no, vam pravim. Kdor mesta novembra rojenje, maskodol, maskodol, maskodol. Ura, pa, na zdravje! November! Ja, no, december, januar, pa smo februara, moro znam. Dobre, daj gremo k preši, tam sem jaz pač. Ja, dajte, tam ja. En pameten, pa je red, noter, tako more biti. Ja, opa, gospod Joža, tu pa se rekli dva, tu je dva, še enih 20 ljudi vidim tu pri preši. Sonja, pa reko sem ti, no, drži neki red tu. Na lapah nosla masko je zeleno, po robih že od pudra fejs rumeno. Men pa so cedile, že se sline, dekle izja renine, renine, renine. Pri preši sni skoraj vse obljubil, s černo masko s njo tam zasnubil. Pozabil sem na mestne punce fine, dekle izja renine, renine, renine. Domači šnob s ljubezen je razmel, dekle odpeljal je prelepi čarobni svet, natezno, natezno. Zjutra me brez maske je zbudila, špricer beli nama je nalila. Najljubezen ta nikol ne mine, dekle izja renine, renine, renine. Joža! Kaj da... Joža! Kaj je, no, ne dele me žut? Pa,
Pa Viktor, pa pazi tu, pa kaj me ližeš, no pa kaj si zmečana, če je korona? Jo, rada te mam. Zagabla si se mi že prej, zdaj pa si se mi sploh zagabla v tem trenutku, si se mi ful zagabla. Jožo. Ja, kaj je, Stanko? Umiramo, če je. Pa dobro, dajte mi, dajte vredo. Ja, hvala, da nas ište bo zabite resnica, ni plenica, pa vendar mar si komu smrdi. Zakaj ta da sama ti ležiš, na slamci se pozna, da starteš gala dva. Red tu! Galapano slamasko je zeleno, porobih že od pudra fejs rumeno. Men pa so cedi leže se sline, tekle iz jare nine, renine.